Ja, kot je med tednom že napovedal predsednik, smo v klubu v preteklih dneh nekako poskušali zastaviti smernice prihodnega delovanja kluba. O poslovnem delu bi več mogoče v prihodnosti, oziroma prihodnji teden bomo videli, kaj se bo zdaj dogajalo na vladi. Pa bi verjetno danes bilo zelo zanimivo predstaviti nov športni del. Zadnja odigralna tekma pred prekinitvijo tekmovanja je imela za NK Maribor kar nekaj posledic. Dejstvo je, da sta se poslovila na njun predlog Darko Milanič, najtrofejnejši trener v zgodovini nogometnega kluba Maribor, nekaj dni kasneje športni direktor Zlatko Zahović, torej daleč najuspešnejši klubski funkcionar v zgodovini nogometnega kluba Maribor, in tudi izkoristil bi to priliko, da bi v imenu nogometnega kluba in v svojem osebnem imenu se jim res iskreno zahvalil za eno fantastično sodelovanje, za vse uspehe, ki smo jih dosegli v teh letih, in s postavitvijo brenda z Evropo, in obema res ob tej priložnosti najlepša hvala. In jasno, da jim želimo vse najboljše, bilo kak se bota za svojo nadaljno športno pot odločila. Dejstvo je pa to, da je zdaj potrebno se lotiti neke nove zgodbe, stopiti moramo na novo pot. Situacija, v kateri smo se dejansko ob izbruhu pandemije znašli vsi skupaj, bo od nas dejansko zahtevala en celoten reset. Imeli smo to možnost, da dejansko nismo rabili na vrat na nos iskati novega, torej strokovnih sodelavcev, tako športnega direktora kot trenerja, in so si v klubu lahko vzeli čas, da pripravimo neke nove strategije. V vodstvu kluba smo si bili enotni, da v bistvu v vitalnih strokovnih odločitvah najprej izberemo športnega direktorja. Imeli smo enega kandidata, njegove smernice prihodnega delovanja so v bistvu enake klubskim, in moram reči, da je bil dogovor zelo hitro sklenjen, in zadovoljstvom sporočam, da je novi športni direktor nogometnega kluba Maribor, gospod Oliver Bogatinov. Menimo, da je po strokovni plati, po poznavanju klubskega ustroja najprimernejši, da se vzpostavijo neke nove vijolične tirnice, kar je Oliver tudi dosedaj potrdil z svojim delom med dosedajšnjim bistvo sodelovanjem kot vodja strokovnega dela nogometne šole. Gremo nekam na novo pot, šport nasploh se ob tej pandemiji postavlja v en položaj, kjer je dejansko neka prihodnost kar postavljena pod dosti vprašajev. Dejstvo je, da nikoli ne bo več enako, kot je bilo. Klubi se moramo v bistvu na novo strukturirati, moramo razmišljati dalje, kako zadeve peljati. Ni to problem samo nogometnega kluba Maribor, ampak mislim, da celotnega športa v Sloveniji, tako kot tudi na svetu. Ekonomski učinki, torej, ki jih prinaša ta situacija, bodo veliki. Kot sem pa že prej dejal, je pa zdaj tudi nekako posledično čas za resetiranje našega kluba in način dela v skladu s prilagajanjem v bistvu na novo nastale razmere. Dela je veliko, in kaj se tiče športnega direktorja, dela se bo lotil takoj s prevzemom funkcije, ob tem mu samo osebno in pa v imenu kluba zaželim zelo uspešno delo in jasno, kar vsak potrebuje, tudi obilo sreče na novi funkciji.